Na praznem podstrešju sta arhitekta Nina in Matevž Granda zasnovala udobno in svetlo stanovanje. Edinstven pečat mu dajejo stari tramovi in strešna terasa, ki povezuje mansardo z okolico. Stavba, v kateri se nahajamo, je starejša, že nekajkrat obnovljena. Prvotna namembnost stavbe je bila nekoliko drugačna, kot je danes. Ja, tako je. Stavba je bila zgrajena pred približno 100 leti in prvotno je bila to del stavbe stanovanjski, drug del gospodarski. Tukaj je bila vrtnarija mojih prednikov. Stavba je bila potem kasneje prenovljena v 70-ih letih, da je postala v celoti stanovanjska. In mansarda, kjer se nahajamo zdaj, je bila pa do pred 7 leti neizkoriščena. Je bila naselitev tega dela praznega poseben izziv za vaju kot arhitekta? Ja, midva sva iskala eno dobro rešitev za najin stanovanjski problem takrat pred 7 leti in to se je nekako ponudilo kot dobra priložnost in hkrati tudi arhitekturni izziv. Šlo je tudi za najin prvi skupni arhitekturni projekt. Tudi to je bil na nek način izziv, ampak se je izkazal kot eno zelo zanimivo in plodno sodelovanje. Tako da vsi izzivi so nekako končali kot v nekih dobrih rešitvah, ki še zdaj funkcionirajo. Omenili ste, da je bil prostor nedostopen, se pravi ste verjetno morali najprej ta problem rešiti. Tako je, ja. Prej je bila hiša povezana s spodnjimi prostori tukaj na sredini tlorisa, mi pa smo seveda hoteli zagotoviti svoj dostop, kar je pomenilo zunanje stopnišče. Stopnišče smo zgradili kot lahko jekleno konstrukcijo, tudi da volumensko ne preglasi obstoječega objekta, da deluje čim bolj lahkotno, tudi čim bolj enostavno, da zagotovi funkcijo prehajanja med nivoji. Osrednji prostor ima impozantno višino, poseben čar mu dajo te odlično ohranjeni leseni tramovi. Naju je ta stara konstrukcija navdihnila, želela sva jo imeti vidno, ker je zanimiva, ker pač govori o tem, kako streha je sestavljena, kako je tole les material, ki je star 100 let v bistvu, ne, pa je zdrav, je kvaliteten in sva to želela pokazati, s tem živeti. Ne. Ja, se mi zdi, da je vedno na vseh področjih življenja dobro kombinirati neko tradicijo z drznostjo in prihodnostjo. Ta zasnova je bilo res neko igrišče za naju, kjer sva se totalno prepustila vsemu. Če delaš za zunanjega naročnika, si seveda bolj pazljiv, upoštevaš njegove želje. Tukaj sva pa se kar si privoščila kakšno rešitev, ki si jo sicer morda ne bi. Kar se tlorisa tiče, je bil koncept v ozadju ta, da 8 ur svojega časa prespimo, 8 ur delamo in 8 ur imamo prostega časa in tudi v tem razmerju je potem nekako tloris razdeljen, to se vidi iz tlorisa in iz prereza, ne, da je 1/3 površin namenjena spanju, 2/3 pa bivanju in drugim dejavnostim. To stanovanje je svetlo, zračno, je pa tudi posebno po svoji formi, no, po volumnu. In se mi zdi, da ta belina, ki se nadaljuje tudi po tleh, kar v redu poudarja ta razgiban volumen. Da morda ga niti ne bi bilo smiselno prekinjati z nekim drugim materialom ali pa barvo. Stanovanje je z zunanjim stopniščem povezano z vrtom. Kljub temu pa sta arhitekta že pri načrtovanju začutila, da si želita več stika z okolico. Zato sta si na južnem delu omislila strešno teraso. Steklena vrata, ki povezujejo stanovanje s teraso in strešna okna v mansardo prepuščajo obilo naravne svetlobe, ki spodbudno vpliva na zdravje. Bivanje pa je prijetnejše. Danes preživimo 90% časa v notranjosti. Pojavil se je že izraz indoor generation, kar v bistvu opisuje točno to naše preživljanje časa v notranjosti. In zato moramo poskrbeti, da imamo v teh notranjih prostorih, tako v službi, v delovnih in doma, v domačem okolju, veliko naravne svetlobe in tudi možnost zračenja in dostopa svežega zraka. Tukaj bi omenila še dva parametra, ki sta pomembna za nekako kontroliranje recimo temu kakovosti zraka v notranjosti. Eno je količina zračne vlage. Priporočljivo je, da je ta med 40 in 60 odstotki.
s tem, da po zimi, ko je zunaj hladno, je recimo maksimum priporočen 45%. Drug parameter kakovosti notranja zraka je pa CO2, ki vpliva na koncentracijo. Vsi vemo, da ko smo dolgo časa v nekem prostoru, pa posebej, če je več ljudi, že avtomatsko sami uporabimo, da mu odprimo okna, da dobimo več kisika. Ali obstajajo kakšna pravila oziroma predpisi, ki določajo, kakšna mora biti površina oken glede na tlorisno površino? Tako je. V Sloveniji veljajo minimalni tehnični predpisi, ki določajo, da mora biti okenskih površin za 20% glede na tlorisno površino prostora. To govorimo o minimumu, to niso priporočila ali povprečje. Če dam primer, v enodružinski hiši, otroška soba recimo, ki ima 3x3 metre površine oziroma to je 9 kvadratnih metrov, bi to pomenilo 1,8 kvadratnega metra okenskih odprtin. To je v današnjem času velikokrat eno okno oziroma balkonska vrata recimo, ta tako imenovani francoski balkon, ki je meter na 2 metra in to pomeni 2 kvadratna metra, vendar ti predpisi upoštevajo še nekaj, da se v to površino šteje vse, kar je nad 50 cm tal. In v takem primeru bi ta soba v bistvu imela samo 1,5 kvadratnega metra in je podhranjena z naravno svetlobo. Zakaj to sploh poudarjamo in izpostavljamo? Po izkušnjah iz sejma Dom nekaj tednov nazaj so nas obiskovalci v bistvu veliko spraševali ravno o tem, koliko okenskih površin v kakšen prostor dati in tudi kako jih razporediti. Dejstvo je, da je faza načrtovanja zelo pomembna. V bistvu, preden imamo svojo hišo, že moramo vedeti, kako se bomo v njej obnašali, kaj bomo počeli, kje bomo kaj počeli, kje bo kuhinja, kje bo pult, do zadnje vtičnice v bistvu moramo vedeti, kar ni lahko. In glede na ta naš način življenja v bodoči hiši, si moramo tudi okenske površine postaviti. Kako je pa z razgledi skozi okno? Poleg naravne svetlobe in zračenja je pomemben vidik tudi razgled skozi okna. Tukaj imamo v bistvu tri komponente razgleda. Prvi je širina horizontalnega vidnega kota, se pravi, koliko vidimo v širino. Drugi je, kako daleč nam seže pogled brez ovir. In tretji je v bistvu, koliko plasti vidimo. Tla, horizont in potem nebo. Če ponovno ponazorim s primerom, hiša na hribčku ima razgled, neoviran pogled na okolico in takšna je veliko bolj zaželjena in več vredna, kot enaka, čisto enaka hiša v strnenem naselju, kjer pogled zakrivajo drugi objekti. Prav zato je pri postavitvi okenskih površin pomembno, da razmišljamo tudi o tem, da jih damo na takšno višino, da omogočajo vse te tri komponente razgleda. In to velja tako za vertikalna okna, kot tudi strešna. In pri strešnih oknih bi tukaj dodala še eno zadevo, namreč, ko postavimo strešno okno na takšno višino, da nam omogoča ta razglede, je veliko bolj priporočljivo odpiranje z ročico zgoraj. Pri podjetju Velux ste si zamislili sodoben pristop k načrtovanju osvetlitve mansarde? Da, tako je. Od februarja letos imamo na voljo aplikacijo za mobilne telefone, ki omogoča posamezniku, da si izriše svoj prostor, in ga v nekaj minutah potem tudi dobi nazaj na telefon kot render, kar pomeni v bistvu, da računalnik zgenerira cel njegov prostor v sliko, ki je na voljo v 360-stopinski tehniki. To pomeni, da se lahko zasučeš, pogledaš okrog, vidiš vse, kako je v tem prostoru. Še več, v bistvu lahko se uporablja tudi z 3D očali. Vse to z namenom, da bi uporabniki že v fazi načrtovanja skrbno premislili in pravilno postavili okenske odprtine. Vhod v mansardo družine Granda je zasnovan kot inovativen hibridni prostor, ki združuje kurilnico in garderobo. Posebnost je tudi to, da v stanovanju ni hodnikov. V izogib hodnikom smo tudi naprimer prehod na WC pa v spalnico rešili s tem majhnim prostorčkom, kjer se tudi vidi del stare konstrukcije in pravzaprav ne deluje kot hodnik, ne po kvadraturi, ne po neki atmosferi, ampak deluje kot ena dodatna igra, nek vic, anekdota v prostoru, hkrati pa zelo dobro zadosti svoji funkciji. Kako pa sta bila usklajena z načrtovanjem notranje opreme? Celoten projekt je bil zelo nizkocenovni, tako da sva tukaj
tudi bila naprej usklajena. Kuhinja je predvsem morala biti funkcionalna, ne? Sledila je temu konceptu beline. Nekaj kosov opreme sva sama izdelala, recimo omara knjižna, mizica v dnevni sobi je tudi moje delo, nekaj luči sva sama oblikvala, stole sva nabrala recimo v strinarnicah, ne, kjer so različni, vsak je drugačen, vsak ima drugo zgodbo tudi. Ja, pri opremi je veliko enostavnih rešitev, kot recimo zavesa v spalnici, ki rešuje garderobno nišo, kar se pa izkaže zelo dobrodošlo pri otrocih, ker se igrajo gledališče in uporabljajo zaveso za svoj oder. So projektirala stanovanje, sva imela prvega otroka na poti, kmal za prvim je prišla druga, hčerka, in pred letom in pol se nam je pridružil še tretji član, oziroma peti član družine, tretji otrok. Tako da smo postavljeni zdaj pred izziv, kako v tem tlorisu funkcionalno prilagoditi novi situaciji, ampak tukaj tudi imava že to fleksibilnost, mogoče kako bomo zamenjavo spalnih prostorov pridobili pač to površino, večjo površino za otroka, ki je potrebna, in manjšo za naju. No, predvsem pa ta višina tukaj dopušča še neke dodatne prostore in že spet dodatno igranje, tokrat po vertikali, ne po horizontali. Kako vidva kot arhitekta gledata na razvoj arhitekture v Sloveniji? Na to vprašanje je zelo težko odgovoriti, ker je zelo široko, ampak skozi najino delo se srečujeva z produkcijo slovenske arhitekture in tudi širše. Sva namreč ustanovila pred leti revijo Outsider. Naj navdušuje to, da je v Sloveniji veliko arhitekture, ki je zelo dobra, in se ta nivo tudi zvišuje. Ne? Tako... Kot arhitekta sva seveda insiderja v arhitekturi, ampak je pa arhitektura sama tako neločljivo vpeta v tok različnih pogledov bivanja, posega in v neko širšo kulturo, kot tudi v gospodarstvo, da če si res arhitekt, si sigurno outsider v smislu, da posegaš izven svoje primarne stroke. Arhitektura je eno področje, kjer je v Sloveniji veliko presežkov, še več pa je tukaj področji enega neizkoriščenega potencijala. Ta potencial je neizkoriščen malo zaradi zakonodajnih težav, zaradi političnih omejitev. To želimo tudi z delom pri Outsiderju nekako po lastnih močeh spreminjati na bolje.